iskril, sovražnikov, zasrečnih. Teh rodita, za bridko se ljuba dva, ki šele padec žalostni ubeh in njuna smrt očetom boj konča. Kaj pa se tebi meša? Tako Shakespeare prične dramo Romeo in Julija. Veš, da bosta umrla, saj ti to poveže na samem začetku. S tem napove njuno usodo. Ne, ni bilo tak. Nekoč je za 9 gorami in 7 potoki živela Julija, ki se je poročila s Romeom in z njim imela 8 otrok. Pa ne, no, kva ti zdaj tu neki gobcaš? Sploh ni bilo tak. Lej, ti bom jaz povedla. Bla sta A pa B razred, pa se nista najbolj štekala. No, v bistvu sta komi čakala, da se pobijeta. Eni so bili tako kot Capuleti, drugi pa kot Montegi. Ravnatelj jim je prepovedal, da bi se še kdajkoli skregali, če ne bo šiba pela. A Romeo je vseeno zaspal in se med tem gujal, ker je pogrešal eno bejbo Rozalin. In da bi pozabil na njo, ga je prijatelj zvlekel na eno žurko. Ja? Ej, stari, krivo na žurko! Ja! Žurka! Žurka! Medtem se je Julijina družina zmenila, da proda, mislim, poroči svojo 13-letno hčerko s tipom, ki ga nikoli ni spoznala. Kako srednjeveško? A ti uničuješ moje življenje! Romeo, ki upa, da bo lahko zalezoval Rosalindo, se s kolegi pritihotapi na žurko. Ampak potem... O, stari. Fajna žurka tole, seveda. Čaki, kje rajmo tam? Kira. Pona tam. Kira! Tima. Ej, baby, a verjameš ljubezen na prvi pogled? Ali grem še enkrat mi? Ej, a mi da svojo sliko? Zakaj? Da pokažem Božičku, kaj bi rad za Božič. O, kak si fleten, a se greva crklat? Ja. Saj res, kako pa ti je ime? Ime pride pozneje. Pridi, greva. In ko zvesta, kdo sta njuna razreda, mislim, družini se zaradi prepovedane ljubezni še bolj zagrajata. Pa ti veš, kdo je on? Oh, Julija. Moja Julija. OMG! Romeo, prišel si. Stoj! Kaj je sinilo skozi okno tam? To je vzhod in Julija, ti si sonce. Sonce na pan. Ubi zavidno luno, ki hira in bledi v žalosti, da ti si lepša od nje. O, Romeo, zakaj si Romeo? Zakaj nisi iz katerega koli drugega razreda in te bi lahko klicala ljubček? Prijem te za besedo. Reci mi ljubi in prešolal se bom. Ni važno, če si bejevka. Skupaj so lahko zavedno in zazmeraj. O, Romeo, tako bi rada, pa ne smem. Če te vidijo moji sošolci, boš dobil batine in to kar vsake strani. Ni važno, zate bi se boril, Julči moja. O, M, G, to je tak seksi. Itak si dajmo spremeniti status na Instagramu. Odločita se, da si spremenita status na Instagramu iz samskega v zvezi, kar je danes skor tak, kot da bi se poročil. Ampak njuna sreča ne traja dolgo. Glej, no glej, koga imamo tukaj. Tibalt. Merkurcio. Dej gremo naprej.
pusti tega, mamo mi. Kva je? Tvoja mama je tako debela, da se sonce okrog nje leti. Sam si prosil za to. Zaradi prepira je Romeo izključen iz šole. Julijo so pa vmes začele njene frendice nadlegovati. Kak je nek hot tip, ko zgleda tako Leonardo DiCaprio zaljubljen v njo in naj začne hoditi z njim, pa tudi starim se je dopadlo zaradi keša. Ampak Julija še na zmenek ni hotela iti z njim. Zato je raje spila nek napoj in zafejkala, da je mrtva, ker je totalna drama queen. Župnik Lorenzo bi moral Romeo povedati, da to ni res, a Romeo to vidi prehitro in misli, da je res mrtva. In ker je totalen emo, se odloči, da si tudi on zame svoje življenje. Ker jo hočeš še zadnjič videti, se odpravi k njej. Ti. A duke je tu? A ja, in Paris tudi umre. To je za mojo ljubezen in s tem poljubom umre. O bodalo, srečno bodalo, o ptiči daj, da umrem. Zaradi smrti otrok se razredni spor konča. Wow, kako tragično. Ni čudno, da se drami reče tragedija. Ampak, kaj je povzročilo njuni smrti? Romeova impulzivnost, Julijin opor proti svojim staršem, župnikovo vmešavanje, družinski spor ali je bilo vse zapisano v zvezdah? Nekateri se sprašujejo, ali ni to najpomembnejše vprašanje drame? Ali je bila kriva usoda ali svobodna volja? Kaj pa ti misliš? Ni dveh, ki užila srečo sta bolj zlo, kot Julija in z njo njen Romeo.